Drage gledalke in dragi gledalci, lepo pozdravljeni v osrednji informativni oddaji Ptujska kronika. Potem, ko je 10. marca v mestni hiši potekala predstavitev projekta druga faza obnove ulice Pete Prekomorske, so dela že stekla. Tako komunalno podjetje Ptuj, ki bo poskrbelo za zamenjavo glavnega vodovoda in hišnih priključkov z obnovo druge komunalne infrastrukture kot javne službe Ptuj, imajo v teh dneh na odseku več ekip delavcev. Zdaj se odvija na novo vodovodna napeljava v celi liniji ter sanacija komplet cestišča zgornjega in spodnjega ustroja. To pomeni odstranitev asfalta, izkop, nasip na novo ter na novo izvedba meteornega kanala. Zaradi prometno obremenjene poti bodo dela potekala fazno. Fazno zgradnje bo v dveh ali treh fazah, predvideno v treh fazah, najprej do križišča, da se uredi pa in nato od križišča dalje. Bo pa ena faza, kjer bo cesta v kompletu zaprta zaradi asfalterskih del. Dela potekajo v blokovskem naselju, čeprav so pristopi do vhodov oteženi, zaenkrat izvajalci niso bili deležni večjih kritik strani prebivalcev. Zaenkrat težav ni tako kot na spodnjem, pač na začetku prebivalce malo pokličejo, da vidijo, kak bo delo potekalo to, ampak zaenkrat so kar dobri odzivi, se pač prilagajamo en drugemu, tako da ni problema. Dela projekta druga faza obnove ulice Pete Prekomorske bi se naj končala konec junija letošnjega leta. Varnostni sosvet mestne občine Ptuj se je prejšnji teden sestal na 7. redni seji. Pregledali so varnostno stanje za leto 2021 in obravnavali smernice dela sosveta za leto 2022. V veliki jeseni sobi mestne občine Ptuj se je odvila 7. seja varnostnega sosveta mestne občine Ptuj, na kateri se je znašlo na dnevnem redu 5 točk. Sam organ varnostni sosvet je bil ustanovljen z namenom, da mestna občina Ptuj skupaj s policijsko postajo Ptuj preprečuje nastanek različnih negativnih pojavov in s tem zagotovi večjo varnost občanov. Vsi organi so se v letu 2021 trudili za dobro varnost občanov in fokus dela je bil usmerjen v preprečevanje širjenja okužb s COVID-19. Osnovna determinanta vseh varnostnih pojavov je bila seveda korona in vse omejitve, ki so povezane s tem. Kljub temu pa seveda na terenu ugotavljamo, da so stvari stabilne, da pristojne službe svoje naloge opravljajo in da nekako so se ljudje, torej občani, držali navodil, pravil, koliko se le dalo in s tem olajšali delo služb in s tem tudi vplivali na večjo varnost občanov. Na seji varnostnega sosveta je komandir policijske postaje Ptuj magister Aleksander Lubej podal informacije o varnostnih pojavih na območju mestne občine Ptuj za leto 2021. V tem poročilu so podatki o kriminaliteti, javnem redu in miru, prometni varnosti, izvajanju predpisov o tujcih, sodelovanju policije z javnostjo in policijskem delu v skupnosti. Glede na podano poročilo je razvidno, da so ptujski policisti imeli lani kar veliko dela. Pa jaz mislim, da smo svoje delo opravili dobro, v skladu z nekimi zastavljenimi cilji. Ni bilo nekih na srečo izstopajočih primerov, tako da lahko rečemo, da je bilo stanje, ker govorimo konkretno za območje občine Ptuj, lahko rečemo, da je bilo dokaj ugodno, oziroma ni bilo nekih pretresov. Na seji so predstavili tudi program dela varnostnega sosveta za leto 2022, v katerem bodo vse pristojne službe skrbele za čim boljšo varnost v mestni občini Ptuj. Pri tem bi dejal, da seveda nam dela ne bo zmanjkalo, ker varnosti ni možno zgraditi na zalogo, tako da je moj poziv najprej vsem občanom, vsem subjektom, vsem firmam, zavodom, društvom, da iz dneva dan skrbimo za našo varnost, preventivno delujemo, seveda pa če bodo česa prišlo, bomo tudi mogli operativno, tako da torej moj poziv je, varnost se vključimo vsi, potem bomo tudi bolj varni. Strokovnjak z področja zaščite in reševanja magister Janez Smerc je podal tudi oceno stanja in ogroženosti pri nas glede vojne v Ukrajini. Delamo na večjih področjih, dela se v smeri pomoči migrantom in pa seveda v Ukrajini dela se v smeri planiranja razdelitve Kalijevega jodida za tiste, ki so stari do 40. leta. Dela se v smeri ugotavljanja stanja nekako, snemanja in pa iskanje rešitev za zaklonišča. Dela se pa seveda tudi
z družinami, ki imajo nastanjene migrante in z vsemi problemi, ki so s tem povezani. Sobota je bila v mestni občini Ptuj v znamenju čistilne akcije. Kratek utrip iz terena sledi v naslednjem prispevku. Pod sloganom Očistimo naše mesto se je izpeljala tradicionalna čistilna akcija v mestni občini Ptuj. Zbranih je bilo 1520 kg mešanih komunalnih odpadkov in 3380 kg kosovnih odpadkov. Prve vrste je namen čistilne akcije je bil ozavestiti ljudi, se pravi na splošno o čistem okolju. V vseh osmih ptujskih četrtnih skupnosti se je na čistilni akciji zbralo od 350 do 400 prostovoljcev. Sama splošna udeležba bi lahko rekli, da je bila primerljiva z prejšnjimi leti, se pravi v tednu pred čistilno akcijo so se udeležile čistilna akcija, se pravi vse osnovne šole na območju mestne občine Ptuj, pa vse vrteške enote na območju mestne občine Ptuj v sami današnji čistilni akciji pa so se pridružili pač občani mestne občine Ptuj, pa javni zavode in javna podjetja mestne občine Ptuj. Kot ugotavlja lokalni koordinator Aleš Lešnik, prihajajo na akcijo vedno isti ljudje. Hoče, da bi se bolj ozaveščali mlade oziroma se tudi starejše, da je pač skrb za okolje res pomembno, ne? Da je čisto okolje pa lepša narava. Na terenu smo jeli manjšo skupino udeležencev v četrtni skupnosti jezero. Pravijo, da že ena skupina šla naprej, sicer ne vem koliko jih je, zaenkrat pa ni dosti smeti tu videti, koliko pa bo naprej, pa bom videli. No. Kako to, da ste se vi odločili, da pridete na čistilno akcijo in vidim tudi dve hčerke sta z vami? Zato, da tudi malo tam mlajše osveščamo o posledicah smeti, nevarnosti, tudi na živali in okolje. Da tudi še tam mlajše malo to vidijo, kako in kaj, ne? Največ udeležencev se je zbralo na čistilni akciji v četrtnih skupnostih Breg, Turnišče, Panorama, Grajena in Spuhlja. Pri nas ljudje pridejo z veseljem, ker se stalno nekaj dogaja. Mi družabno življenje živimo dobesedno v zadnje 3-4 leta. In danes je res odziv je bil fenomenalen, tako da mislim, da je prek 50. Najbolj črne točke za odvržene smeti so ob robih cestišč. V magistralne cesti je res malo bolj osnaženo, kot pa po vasi, dol po vasi, ljudje sami čistijo sprote, tako da ni neke ozmazanije, ampak glavna cesta pa je res, to je pa katastrofalno, kaj to odlagajo, vse kakve smeti mečejo v te jarke in res to je pa. Malo bi se mogli ljudje zavezati, da to ni, da je narava, da lahko malo tu varujejo pred vsemi temi nasnagami, kaj mečejo bun. Mislim, da bojo enkrat prišli k sebi, no samo če ne prepozno. Ne. Slabih 5 ton zbranih odpadkov zbranih na čistilni akciji so prevzeli delavci javni služb Ptuj in so jih odpeljali v zbirni center Cero Gajke. Pretekli teden je lokalna energetska agentura Spodnje Podravje v Dominikanskem samostanu organizirala 2-dnevni hibridni dogodek. Če so se še pred koronakrizo srečanja različnih partnerjev v projektih odvijala v živo, je zdaj teh vedno manj. Organizirajo se hibridni dogodki, kjer partnerji na srečanjih sodelujejo na oddaljen način. Enega takšnih je organizirala Lea Spodnje Podravje. Naša lokalna energetska agentura je vodilni partner v tem projektu Zero CO2, kateri je tudi razlog za tokratno srečanje. Lansko leto smo dobili odobrena dodatna sredstva strani Interreg Euro programa in zdaj smo se končno srečali, ko ste rekli, v hibridni obliki z našimi partnerji, z namenom izmenjave dobrih praks, diskusija o izvedenih analizah in pa tudi o drugih aktivnosti projekta. Namen projekta Zero CO2 je, kot narava projekta Interreg Euro zahteva, je izmenjava dobrih praks na področju politik, ukrepov strani energetske učinkovitosti v stavbah javnega sektora, kakor tudi v stavbah stanovanjskega sektorja. V projektu sodeluje partner iz Malte, Grčije, Francije, Finske in Italije. Projekt je vreden nekje 1,7 milijona evrov, bo se pa zaključil letos v septembru. Pred kratkim je projekt Zero CO2 prejel dodatna sredstva programa Interreg Europe za nadaljevanje ozaveščanja in za izmenjavo primerov dobrih praks na področju dekarbonizacije stavb. V mestni občini Ptuj imajo seznam športnih investicij. Po planu bo izvedena rekonstrukcija osnovnega objekta ter izgradnja prizidka k staremu objektu nogometnega kluba Podvinci.
Igrišče v Podvencih bo ob strani dobilo novo pridobitev, saj sta županja mestne občine Ptuj Nuška Gajšek in direktor podjetja Robotehnika Andrej Orovič podpisala gradbeno pogodbo za rekonstrukcijo osnovnega objekta ter izgradnjo prizidka k staremu objektu nogometnega kluba Podvinci. Mestna občina je pristopila k temu zato, ker razume potrebe kluba, razume tudi, da če se želi klub razvijati, da je to pač tisti predpogoj. Spremljamo že zadnjih nekaj let, kako zelo dobro delajo, še posebej za otroci. Jaz mislim, da je to v tem času ključno, sploh po teh COVID razmerah, da otroke spravimo spet nazaj na prosto, na travo, da malo migajo, da se rekreirajo, če pa pri tem še se tako bolj športno udejstvujejo, da dosegajo ene take zavidljive rezultate, je pa to samo tisti dodatni plus. Tako da seveda iz tega vidika je to za občino izrednega pomena in ni to samo tisti neki športni center, ampak gre v bistvu za center celotne četrtne skupnosti, gre za mesto druženja, za mesto srečevanja, kjer potekajo tudi drugi dogodki in jaz mislim, da bo to res ena tista dodana vrednost temu vsemu. Glavnino del bo izvedlo podjetje Robotehnika, medtem ko bodo pri gradni klubu pomagali tudi številni posamezniki in donatorji. V spodnjem delu bojo dve velike slečilnice za člansko ekipo, za goste pa domačo ekipo. V drugem delu bo ostalo ta objekt, kjer je, pomeni, da stari dve slečilnice ostanete, samo se dogradijo WC-ji novi pa en klubski prostor. V zgornjem delu, zgornji etaži, ki se bo pa gradila v drugi fazi, pa je pol mišljeno še za mladince tudi, dve dodatni slečilnice, pa sejna soba, pa en veliki prostor za, kako bi rekel, za če zimo, za kake vaje, zimo fitness pa nekaj takšnega. Temeljni kamen so položili županja mestne občine Ptuj Nuška Gajšek, direktor podjetja Robotehnika Andrej Orovič in predsednik nogometnega kluba Podvinci Mitja Lah. Vložitev takega temeljnega kamna ni kar tak, gre za objekt 700 kvadratov, s šestimi slačilnicami, z večnamenskim prostorom, skratka vse to, kar društvo in okolica potrebuje. Moram reči, da pred nami so pač bile generacije, ki so ta objekt dozidali, tako jako so naredili, so tisem časa bil med najmodernejši, ampak vse, kot vete, pač zadeva grata stara, zadeva grata premajhna v končni fazi, takrat so nastopali z eno ekipo, z dvema, zdaj imamo 9. In dejansko je to en najpomembnejši dni, kaj se moje nogometne karijere kot predsednika tiče. Izvedba gradnje je predvidena v dveh fazah. Prvo fazo v vrednosti nekaj manj kot 360 tisoč evrov bo financirala mestna občina Ptuj. In s tem darom moramo mi ta objekt narediti. Zdaj, kot vete, če malo vržete čez papir, vidite, da to skoraj ne mogoče narediti objekt 700 kvadratov, ne? Na to sem jaz stopil k mojim prijateljom, dolgoletnim našim sponzorom, ki vedno pomagajo klube, ki imajo tudi pač to možnost, tako kot je betonarna kuhar, kot je robotehnika, pa še kdo, ki ni bil omenjen danes. Vse te bomo malo poprosili, da nam bojo malo pomagali. Ne glede na to, da je ta stavba v občinski laste. V končni fazi im jaz vedno razlagam vse, tu spodnic ne bo tega niče odneso. Dela v sklopu projekta rekonstrukcije osnovnega objekta ter izgradnja prizidka k staremu objektu nogometnega kluba Podvinci so se pričela v tem tednu in glavnina del bi naj bila zaključena v letu 2022. Jaz upam, da bo letošnji leti ta objekt do take mene narejen, da bo uporaben za potrebe tretje nogometne lige in da bo zunanja luč taka, kot je na slike. S tekmami 18. kroga se je končalo tekmovanje v tretji državni odbojkarski ligi Vzhod. V zadnji tekmi so ptujske odbojkarice izgubile s 3-1 v nizih proti ekipi iz Benedikta. V športni dvorani gimnazije Ptuj sta si nasproti odbojkarske mreže stali ekipi ženskega odbojkarskega kluba GSV Ptuj in Benedikta. Prvi niz je bil rezultatsko večinoma časa izenačen, a dobile so ga na koncu domačinke s 25-22, potem ko so imele dober servis, blok in igro v polju. Naslednji trije nizi so šli v prid ekipi iz Benedikta, ki je zaigrala bistveno bolje v vseh elementih odbojkarske igre in je nize dobila s 25-11, 25-16 in 25-19. V prvem setu to ni bila naša igra. Vemo, da znamo več in stopile smo skupaj. Ta ekipni duh in to, kar zmoremo, smo potem pokazali v nadaljevanju. Mi smo dali vse od sebe, ampak samo smo naredili preveč napak. Največ napak smo naredili na servisu, ampak bomo to v prihodnje še popravili. Dobro smo servirali, nasprotnice so imele težavo s prejemom,
in na ta način smo večinoma prišli do točk. Pred to sezono je prišlo do številnih sprememb v ptujski ženski odbojkarski ekipi, ki jo sestavlja večina najstnic, gre za nadarjene mlade igralke. Mi smo zelo pozitivne, ker smo vse nekje isto stare in veliko se družimo tudi zunaj odbojke in smo res zelo pozitivne in se zelo spodbujamo med sobo. V sezoni 2021-2022 je ženski odbojkarski klub GSV Ptuj tekmoval v tretji državni odbojkarski ligi Vzhod. Na 18 tekmah so dosegle 8 zmag in 10 porazov. Zbrale so 24 točk in so na koncu osvojile 6. mesto v vzhodni tretji ligi. Seveda bi lahko bilo še bolje, saj smo tudi v drugih tekmah naredile največ svojih napak, ampak ker smo zelo mlade, imamo veliko časa, da še to vse popravimo in seveda tudi bomo. Mlada odbojkarska vrsta je v minuli sezoni nedvomno pokazala svoj potencial, kar pomeni, da bomo v prihodnjih letih lahko na Ptuju spremljali še kvalitetnejšo odbojko. Čas bo pokazal, kam bodo odbojkarice posegle, so pa letos postavile trdne temelje za svetlo prihodnost ptujske ženske odbojke. Pred upravno enoto na Ptuju je pretekli teden potekala predstavitev kandidatov liste Povežimo Slovenijo. Predstavili so se Andrej Čuš, ki kandidira v 9. volilnem okraju, Sergeja Pupis Freeburn, ki bo kandidirala v 10. volilnem okraju in Ivan Brodnja, ki bo kandidiral v 11. volilnem okraju. Fokus volivcev so usmerili vsak na svoje vsebinsko področje. Mislim, da zdaj že četrtič se podajam v boj, tako da sem v tem času spoznal ogromno dobrih in izjemnih ljudi. Skupaj smo naredili veliko in prepričan sem, da lahko še več. Jaz si upam trditi, da smo v zadnjem letu oziroma dveh, kar sem zdaj bil eno leto državni sekretar na Ministrstvu za gospodarski razvoj, mislim, da še takšne finančne alokacije sredstev Ptuj iz okolico ni dobil. To naredila vlada in vsi skupaj, da ne bo kdo narobe razmišljal. Morda bo malo provokativen, mi si želimo velike in stabilne koalicije. Zdaj Povežimo Slovenijo nekako, ko hodimo po terenu in glede na listo, ki jo vlagamo, sem prepričan, da bomo tam okrog 3. mesta in če bi potem še to združili s koalicijo SDS in Golobovo stranko, mislim, da bi res povezali Slovenijo. Koliko ste lahko spremljali moje delo, veste, da si v prvi vrsti prizadevam za izboljšanje razmer za ljudi s poudarkom na zdravem okolju in moja motivacija seveda je bila obvoznica, za katero se borimo že 4 leta in ker je rešitev na državnem nivoju in ne na lokalnem nivoju, je to bil nekako logični korak naprej. Mi ne rabimo graditi nekih novih obvoznic okoli Ljubljane, mi moramo omogočiti ljudem, ki živijo na podeželju v demografsko ogroženih področjih, da dobijo tam delovna mesta, da dobijo službe, ker potem se ne bodo odselili in bodo tam obdelovali krajino in če hočemo imeti lepo podeželje, lepo krajino, če hoče Slovenija biti lepa, čudovita dežela, tako kot je, morajo na podeželju ostati ljudje. Zato je potrebno zagotoviti delovna mesta čim bliže bivališčem, potem se ljudje ne bodo odseljevali. Tu je pa odzade in kmetijstvo in drobna obrt in jaz bi to z davčnimi olajšavami omogočil prebivalce oziroma tistim, ki zaposlujejo delovna mesta čim bliže svojim bivališčem. Potem bojo tam ostali, pokrajina bo ostala obdelana in Slovenija bo tako čudovita država kot je. Vse, kar smo pripravili za danes, vabljeni v našo družbo ponovno v petek, do takrat pa lep pozdrav!